Zoran Janković predstavlja vse, kar je v naši državi narobe. Prav, en zakon za nasilovane ljudi, pa en drug zakon za vse, ki imajo močni vpliv, ne? Ali pa si jo vzamejo. Proti temu smo v bistvu. Ne? Nameravate ustrajati, skratka, videli smo v Mariboru, ne vem, kar nekaj ustaj, kaj sledi naprej? Je, ta je tretja ljubljanska, ja. Sem da zdaj mediji niso spremljali zadeve čisto v polnosti, no to prvi nas je bilo 11, no to drugi 100, ta je zdaj že tretja, meni se zdi samo še pot naprej, da nas bo vsakič več. To ne drugo, je saj nemoralno nehigienično, kar je počel v zemljišči, ko so jih stanovali odkupovali in pač prijatelji. In mislim, da politiki morajo, jih moramo, ljudje jih moramo pripraviti do tega, da ne bodo delali na naše dobro. Samo to. Vse. Leve, desne, srednje, črne, bele, zelene, modre. Odstop vlade, odstop parlamenta in odstop vseh županov in ukinitev občin. Naredimo 7 pokrajin, samo lustracija, lustracija in še enkrat lustracija. Vsi, ki so od 91. naprej sodelovali v bilo kakšni stranki ali karkoli, nimajo pravice najmanj 2 mandata sodelovati v naslednjih volitvah. Prav tako nimajo možnosti tisti, ki so bili od leta 45, ki so sedaj v ozadju strici in tete in ne vem kdo še vse, naj se umaknejo, naj pustijo mladim, sposobnim, poštenim, delovnim in naj se dokažejo. Imamo mnogo ljudi, ki so nam ušli ven, v tujino, samo zaradi tega, ker tukaj enostavno niso dobili priložnosti, da bi se dokazali. Krasna stvar. Super, hvala lepa. Prosim. Nimaš avta, ne? Imamo avto. No, pa komači niso ni špatel. Sem ga parkiral izven Ljubljane. Oni dokaže, odkot mu denar, ko ga je nefunkcionalno porabil, potem ne se pa odloči. Jaz osebno od njega nič ne zahtevam. Ok, hvala lepa. Razen, da se mi zdi čuden župan. Zelo čuden. Hvala lepa. Pa seveda medije odpisati. To ni v medijih. Da se vzamemo uro, da pridemo sem, da mu pomojemo tisto, kar mu gre. Kaj mora mi gre? Kaj bo zdaj? Tukaj so naši glavni, tisti, ki jih ljudstvo obožuje, ne? Danilo Tijek, Zoran Janković, pa mi je Kučar, ne? To je sveta trojica slovenska. Trenutno, ne? Kaj se bo še s temno, ne vemo, ne? Vredno bo je kakšen novi bogovi pošteni. Obljubo mi je, da jo plačil, pa ni več plačil. Bil je nakazan, denar sam je bil nakazan na... Prenakazal so ga na, naprej, na njegovega sina še pa. Je dokazal, ne bo življavljiv. In je še hočen svoje. On pa mora, on bo še naprej tako delo, ko je delo. On ti obraz laže. Torej množica ima izredne. To se je bilo takrat, kad smo Janša vam zaboru spravljali. Pa ta množica ga bo spravljala tudi nazaj. In še mrsi koha druga. Stradanec niste tu samo zaradi Jankovića? Ma zaradi vsega. Pa mogoče kaj pa vaš predlog, kdo bi moral biti v mestni vlasti v Ljubljani? Mislim, da se mora celotna garnitura zamenjati. In da bi morali dati priložnost mladim, neskorumpiranim in ne se oni, ki so stari, že enkrat umaknejo, ne grejo malček na morje, no, si artritis pozdravi. Dovolj so nam že piri kri in vzeli nam zdravje, družine, prijatelje, ne grejo, ne vem, kar nekam. Cipar! Dajmo jih raj dol v Rusijo, ki je bolj mrzlo. Tako, Sibirijo! Odgovor je enak prvemu! Policija, pridite na pomoč, rabimo vas!
Mafija! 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 Ker pogledajte njegovo zgodbo, pet od leta 1995, vprašajte, koliko ima premoženja, pridne on prišel v Mercator. Pogledajte, koliko denarja, ki je prišel iz Mercatorja. A ne veste, da je njegova zasebna firma poslovala z Mercatorjem. On generalni direktor je zasebna firma, ki posluje z Mercatorjem. To ne gre skupaj. To je eno. Drugič, ta denar, ki je iz Mercatorja še moral jeti ven, je prenesel na Cipr. In iz Cipru ustanovil firme in kao tuje firme, a ne, gradijo, ne gradijo, kupujo v Ljubljani zemljišča. Ne? Zato, ko je točno vedel, da bo iz navadnih zemljišč, ki niso zazidljive, ko bo on župan, bo relativno zazidljive, bodo to krat 10. Najmanj krat 10 je to vrednost. Ne? In kakšna je vaša današnja zahteva? Moja zahteva je, da bi on mogel že zdavne jeti. To je to. On je skupaj z Janšo, ki bi mogla klavir špirati tamle na Povšetovi. To je vse, kaj lahko rečem. Se upravičujem, ker sicer sem mogoče malo grob, ampak to je edino, kar mi ostane. Hvala najlepša. Ne, ker vse je potem, ko je vas. Kaj? Kje pa je alternativa? Alternativa je nove volitve, predvsem pa Ljubljančani morajo videti, da to ne more več biti. Ne more, veste kako je? A poznate zgodbo v Stršku? Veste kaj je na koncu? V Stršku so delali, otroke so zbirali na otok, so jim dali, da so se igrali, na koncu so v slički ratali. In to se dela pa ne v Ljubljani in tudi drugot. In kompletno Janković, zamerim pa Levici, ki ga je imela za najboljšega kandidata v lanskem letu, pa to je sramota. Sramota, on največji desničar v grabljenju kapitala na 1. maj govori za praznik dela, mislim, pa to je nemogoče, ne, sindikatom, ne, on ima pa milijone, ne, istočasno ga pa Kučan podpira, ko ne bože, žalostno. Tisti moment me Kučan seveda popadil, nekaj, da človek nima več smerokaza, čim tazga človeka da za kot najboljšega kandidata, vključno s Turkom. Hvala lepo. Tako je, tako je. Bravo. Pridi dan! Pozitivna Slovenija, ne more biti drugače. Ne more biti drugače.